Hello, pozdravljen spet nazaj na mojem kanalu Life of Stella Čebin. Vi sprašujete, jaz odgovarjam. Intro. Tako, pred kratkem sem dala gor na Instagram tisto okenček, kjer ste imeli zastavljeno vprašanje, nabrali se jih je kar nekaj. Jaz sem si jih sicer prepisala, sem bila gor, tale zadeva že tukaj ni bila uporab, da ne pomnim, kdaj sem nazadnjo roke prijela, ampak danes je prišla pa prav, zaradi tega, ker snimam s telefonom, ker je najboljša kvaliteta, tako da bom brala stuki dol, imena sem dala ven, ker pa želim, da je anonimno, tako da ja, pojmo na prvo vprašanje. Ta prvo je, kje kupujem oblačile. Zdaj, zadnji cajt, v bistvu, odkar je Primark v Slovenijo prišel največ v Primarki, zaradi tega, ker sem tudi prej v Avstriji dosti gor kupovala, spoh te basic majčke, spodn peril dosti krat, trenjarka, pižama, vse to najdem tam in pač ful mi je kvaliteten, tako da cenovno ugoden, nisem zahtevna, kar se tega tiče. Če pa vse skup želim mečkom bolj uren, grem pa v Sportino, Hala 12, XYZ, Zara, v Zara ful kupujem, Cunda, v bistvu, tako mi reka, nimam prav tista določena štrcuna, ampak če mi je nekaj všeč, bom jaz kupila tudi v Kiki, ker mi pač ni panika, mi ja ne igra vloga, da je tu Kik, da je tu ne vem koliko nizka cena, pač če mi je všeč, kupim. Mana, Kik, nima veze. Najljubša jed, najljubša moja jed je karpačo, definitivno. Tako da ja, vegani, vegetarijanci, sorry. Ja, zdaj pa v bistvu tale vprašanje sem kar malo pričakvala, ker vas je ful novih, gor na mojem Instagram in hvala. Tako da, kako začeti svoj blog? Jaz sem v bistvu že pisala v svoji izkušnji, kako sem jaz začela, zakaj sem se za to odločila, tako da tukaj dol od spodi bom tudi pstila link, ko je mogoče mečkom bolj nazorno pisan. Tukaj bom pa sam povzela kako stvar. Kar je meni v bistvu najbolj važno, je to, da izhajaš iz sebe, da si v bistvu tudi ti. V tem smisli, da ne si zmišljavati gor po blogi, ker to bojo ljudje slejko preopazili, ne kopirati, ne ponavljati, naj bojo ideje vaše, plot vaše domišljije. Ker kukorkoli bote ponavljali, pa od enega je malo, pa sam malo naslov spremenili, to ljudje opazijo. In takrat zgubijo spoštovanje do vas, pa vero, pa zaupanje in tako naprej. Kar se tiče samih promocij, blogerstvo ni tu, mislim, dosti gre s to miselnostjo, to, aha, grem zaradi tega, ker bom dobila PR, pa ker bom takole, pa takole, pa takole za stojn delala reklame. Ne, ljudje, da pridete do tega, jaz tudi sama za sebe težko rečem, ker jaz še na tisti polovic tega nisem, se pa že počas malo dotikam. Fejst stvari moš tukaj vmes požret, mrzkej za stojn narediti, z mrzčem se spopadati, da prideš do tega, da ti dobiš en za stojn paket, ali pa da skleneš za eno imeno pogodbo, ali pa da promoviraš eno stran, en brand, kakorkoli, mrzke je treba tukaj požret. Tukaj zdravom bi rečem preštela jaz tudi negativne komentarje, kako naj se zdaj to izrazam. Ljudje, zmeri bojo negativni komentarje, zmeri bojo ljudje, ki ti ne prvošijo, ali pa ko iščejo tiste malenkosti na tjab, ko jim ne paše, zmeri bo to, zmeri bojo kritike. Sam pač morate pa razločiti, ali je to pozitivna ali je to negativna kritika. Drugač pa, kako si jaz to razlaga, mene je to vsakdanja šula, ker jaz iz tega ven ne bom potegnila, o fak, zdaj pa mene en črti, zdaj grem pa jaz to njaha delati, ne bom več nič o tem pisala, ne. Jaz to jemljam tako, ok, dej, ker bom na račun tjabe, ko ti mene kritiziraš, jaz dobila debelo kožo in bolj za mene, ker to je življenjska šula, razumete? Sam, če greš pač s pravo miselnostjo v to, pa vsem vam ucvetujem, da sledite tem, kar je rečemo tukaj, spoh v Zasavi gledam, tak zelo popularen stav, kako se bojo pa drug misli. Če imate tu v glav, jaz vam bom iskren povedala, raj, odmislite tak del, no. Jaz prvošem vsakem, dejte ustrajati, dejte delati, kar vas veseli, če je to tist, kar vas veseli, pišite v čemrkoli, ker bojo ljudje to upazili, sam ne pride pa to z danes na jutr, nikakor ne pride z danes na jutr, tudi sledilci ne pridejo z danes na jutr. Še tukaj, ko sem glih pri sledilcih, ne jih kupovati, ker kukor jih kupujete, tu lahko vsak smrtnik odprve vaše followerje, pa gleda en žble, pa ne vem, kaj da rečem, že slika sama ti pove, da pač tu je neki fejk, ne tega delati, ker vse firme, vsi brendi, ki bojo želeli z vam sodelovati, bojo te prvo pogledali, ali imate resnične sledilce ali ne, ker se ti gre tukaj za en doseg. Pač kuk tvoja objava doseža, kuk
ljudje bijarejo, koliko jih je kupil eno stvar zaradi tebe. Da si je ta užen tam fake, pač tega ne boš dosegel. Tako da tu je zelo slaba naložba za naprej. Ok, zdaj sem se dosti zadržala pri tem vprašanju. Tu je v bistvu tist v grobem, kar si jaz mislim. Drugač pa podpiram vsazga, ko tu začne, vsazga. Dejte ustrajati, ker se splača ustrajati. Dejte ustrajati. Ful vas je fajn gledati jabe in celo tvojo družino. O, hvala, hvala. To je res za mene ful velika pohvala, ker sem tudi jaz ful vesela, v bistvu, da moja familija pri tem sodeluje, da jim ni problem jeti pred kamero, da ni problem kje povedati in tako naprej. Res sem, to sem res vesela. Tako da, ful hvala. To mi res veliko pomeni. Pejmo naprej. Kje ti delaš? Delam na bencinski črpalk MOL, tukaj pri nas v Trbovlji, tako kot študentsk del, čist lušen, kot zaposlitev se pa pač ne vidim tukaj, no. Kaj te najbolj veseli? Najbolj me v bistvu veseli to, kar zdaj trenutno delam, zdaj le v mojem življenju. Se pravi, da montiram, da sliko obdelujem, da delam reklamne posnetke za druge, da članke pišem za druge. Kaj še v bistvu? Pišem, rišem, notranji dizajn, oblikovanje, evo, na splošno oblikovanje. Tu me veseli in bi se v bistvu s tem navezala kar še naslednje vprašanje, ko me ena vprašala, kaj je moj hobi. Tu so moji hobi. Motor, ustvarjanje, kreiranje, to. Koliko časa se z Domenom skupi in ali planirata družino? Jaz pa Domen bova zdaj na konca avgusta skupi 3 leta in ne planirava družina, zaradi tega, ker mama imela zdaj prioritete čist drugod. Niti se v bistvu ne počutma zdaj trenutno za to vlogo, tako da ne, še nekaj cajt sigur ne. Enkrat si naredila prank, a bo še kaj tacga, itak da bo. Itak da bo, ampak tukaj je tudi mečkano Domena odvisen, zaradi tega, ker Domen ima včasih dan, ko bi se ful rad izpostavil ali pa rečemo, ok, pa dej, idemo oba skup tu posnet, po večin pa v bistvu ni glih un človek za na kamero, no, tako da jaz to spoštujem, ga ne silam v to, kadar se želi pokazati, se pač pokaže. Tako da ja, bo pa sigurno še kaj tazga, ga presenetla, ne. Mnenje o Instagramu. Tu pa res bolj po moje, da naredimo posebej video, da jaz izrazim ta moje mnenje, ker tega je pa malo morje in vsak dan doživim, ne vem, kup novih stvari v bistvu, ko jih ima malo pozitivnih ali pa negativnih. Čist nekrat bom rekla, da Instagram je odlična platforma za enega, ko dela naprimer isto ko jaz, ko želi pokazati en del, ko želi s tem nekam priditi, nekaj dosežeti. Me pa v bistvu vsak dan žalosti tu, da je tu rad tako en tak, kako da se izrazim, sredstvo za bildanje samozavesti, se pravi na račun lajku, na račun ogledu. Tu pa tist ideali pa te slike, kar zdaj gor, ne vem, do popolnosti obdelane, photoshopirane, te tune, une presete, te filtre. Tu mi je vsega skup malo tumačno, tako da v tej smer imam pa pač negativno mnenje, kuk bom enkrat si vzela cajt in vam vse povedala. Kar se tega tiče. Gremo naprej. iOS ali Android? Kako bi se opisala? Opisala bi se, ko pošteno, iskreno, direktno, zmeri pripravljeno pomagati osebo. Zmeri pripravljeno pomagati osebo, ok. Ja, to. Pa večkrat bi naredila kaj dobrega za druga, kakor za sebe. Čeprav zadnje cajte res cenim svoj cajt, ampak še vse sem pač ful pripravljena narediti. Požrtovalna bi tudi rekla. V glavnem, imam pač itak, da ima vsak človek tudi slabosti, itak, da jih ima. In tukaj bi mogoče ja celo združila še tale vprašanje, kaj te presjap najbolj mod. Najbolj me mod tu v bistvu, da bi rada včas kako stvar takoj rešila. Veta, ko mislim, včas me kaj tukaj matra, da ne morem prespati, ampak bi kar takoj rešila, ampak pač vem, da to ni glih najbolj fajn, tako da delam na tem, pa včas sem preveč kritična sama do sebe. Tako, mogoče ne bi rabila biti. Tu. Kaj bi najprej naredila, če bi obogatela? Bogata sem že zdaj, vsak dan, že 22 let, zaradi tega, ker imam familijo, ker imam streho nad glavo, pa ker se vsak dan zdrava zbudim. Tu imam bogatstvo. Če pa govorimo tako o materialnih, se pravi, da bi res dobila bajne količine denarja, bi šla pa te prvo po svet, itak, da bi šla potovati, pač pogledala bi si vse, kar me zanima, tu bi mogoče tudi moji familiji. En tak lušen bi vališe bi si ustvarila, pa bi pa sam investirala. Sam investirala, da se mi obrača za naprej. Dajmo še zadnje vprašanje. Kak so tvoji plani za naprej, kar se tiče Instagrama, YouTube-a, bloga?
V bistvu, isto ko zdaj sem, še več motivacije, še več vlagati, še biti bolj aktivna, še več fajnih debat vnes tukaj noter. Drugač pa, lahko vam pa izdajem eno stvar, no, ki je pa v bistvu zdaj zelo, zelo, zelo aktualna pri meni, ampak ne govorim veliko o tem. Namen imam kupiti še res ena par dobrih stvari, ko mi bo omogočil boljš snemanje, lažje snemanje, pa do konca leta pride YouTube studio. Tako da, to je vse, kar vam bom povedala, bote videli, bom tudi vse posnela, ko bo to v nastajani, par stvari je že naročenih, tako da, tu za enkrat, drugač pa, tako naprej. Tako ljudje, pa smo prišli do zadnjega vprašanja, mene je zelo veseli, ker vprašanji so bili ful fajn, tako da upam, da ste kaj novega v meni zvedeli, v prvi vrsti tak, da sem vam odgovorila, da sem kjer ga motivirala, da sem kjer jim dala malo zamisliti. Tu bom zelo vesela, če mi jo zaupali dol od spod pod komentar ali pa če mi jo na Instagram napisali. Mja so tele videoti ful dober, ker lahko v bistvu ja, kak razmišljanje v bistvu še delim, pa vam še kaj tistega novega izdam, kar mogoče v meni niste vedeli. Tako da hvala vsaka posebej za vprašanje, se vidimo spet hmalje, ker zdaj pride nekaj res slušnjega, tako malo zasmejati, ampak se bote videli, no, vam povem. Hvala še enkrat, čau!